Poklicani smo, da bi bili pogled, dobrohoten pogled, ki iz molitve črpa usmiljenje. Zaupljiv pogled, ki želi spoznati njega, ki nas kliče. Pogled, ki se smeji, ki joče in ki ljubi z njim. Pogled, ki v življenju v skupnosti izkazuje veselje. Pogled, ki se prečiščuje v stiku z brati in sestrami. Poklicani smo, da bi bili uho, pozorno uho, ki se ne zadovolji samo s poslušanjem, temveč zaznava in razločuje klice Svetega Duha. Dobrohotno uho, ki se ne boji iti ven poslušati svet, ki želi biti navzoče v njem in se v njem pusti evangelizirati. Poklicani smo, da bi bili roke, roke, ki molijo, roke, ki blagoslavljajo, roke, ki prenašajo in poučujejo, roke, iztegnjene k svetu, da bi bili ribiči ljudi. Roke, ki gradijo kulturo ljubezni, roke, ki podpirajo v trenutkih dvoma, ki tolažijo v trenutkih žalosti, in roke, ki častijo Gospoda v vsakem trenutku življenja. Poklicani smo, da bi bili srce, srce, ki utripa v ritmu Kristusovega življenja, srce odprto svetu in za svet, srce, ki posluša in srce, ki tudi govori, ki oznanja evangelij v ugodnih in neugodnih okoliščinah, srce, ki tolaži in svetuje, srce izročeno in poslušno Svetemu Duhu, poslano, da se dotakne src ljudi. Poklicani smo, da bi bili telo, telo, ki je v celoti podarjeno Kristusu. Telo bratstva, zasidrano v času in kraju, navzoče na vseh koncih sveta. Telo na voljo za poslanstvo v srcu cerkve. Smo ubogi in smo grešniki. Toda v veri zaupamo, da lahko z brati in sestrami laiki ter z milostjo Svetega Duha skupaj oznanimo veselje evangelija do vseh koncev zemlje. Mi smo duhovniki, duhovniki Emanuela.